Predstavitev vozila Škoda Superb kombi, letnik 2019, 77 tisoč prevoženimi kilometri. Zadnji izpušni lonec, odlično ohranjen, vzmet in blažilnik zadaj levo prav tako v odličnem tehničnem stanju, kot tudi zadaj desno, vzmet in blažilnik v odličnem stanju. Celotno podvozje, zaščitne ponjave pod vozilom na levi in desni strani odlično ohranjene, tudi zaščitna ponjava pod motorjem v zelo dobrem stanju. Manšeta, blažilnik in vzmet spredaj levo ter ostale komponente odlično ohranjene, tudi spredaj desno, manšeta, blažilnik in vzmet ter ostale komponente v odličnem stanju. Prednji odbijač, zelo dobro ohranjen, vidne rahle površinske praskice. Tudi tukaj rahla površinska praskica. Pneumatika in platišče spredaj desno, zelo dobro ohranjena, pneumatike na vozilu so letnik 2019, še s 5 mm profila. Prak na desni strani, tudi v zelo dobrem stanju, brez poškod, pneumatika in platišče zadaj desno, prav tako v dobrem stanju, tudi ta pneumatika je letnik 2019, še s 6 mm profila. Zadnji odbijač, zelo dobro ohranjen, vozilo ima vgrajeno vlečno napravo. Pneumatika in platišče zadaj levo, prav tako v dobrem stanju, tudi ta pneumatika je letnik 2019, še s 5 mm profila. Prak na levi strani, odlično ohranjen in še pneumatika ter platišče spredaj levo, v dobrem stanju, tudi ta pneumatika je letnik 2019, še s 5 mm profila.